Tudi jaz vas lepo pozdravljam. Zame je bila današnja predstavitev kar izziv. V tem berilu imam namreč prispevek, ki ga je Ana že omenila, to je Marica Nadlišek Bartol, odlomek iz njenih spominov. Tako da spominov, ko je v Gorici obiskovala učiteljišče in nekako je bilo zdaj to vam potrebno predstaviti, seveda z mislijo, da, kot je že Ana povedala, je situacija pri nas precej drugačna kot v Italiji. Skratka, da je morda nekoliko težje umestiti en tekst, ki ga ni v učnem načrtu, avtorico, ki v bistvu ni v učnem načrtu, vendarle v vaše delo. Tako da sem potem malo prelistala ponovno. Na srečo sem predtem že v enem drugem projektu podobnem se ukvarjala tudi z učnimi načrti in iskala vendarle neko možnost, kako, da ne bi preveč šli stran od tega, kar pač smete skorajda tako poučevati, in nekako se mi je potem v pri prebiranju tega učnega načrta za zadnje 3 leta osnovne šole sem se ustavila ob tem cilju in seveda načinu, kako posredovati književnost v tem obdobju, in tako je zapisano: učenec v povedi, čutno-domišljijske predstave kraja dogajanja, povezave med krajem dogajanja in temo besedila, upoštevanje širšega konteksta, medpredmetne povezave. Tako da to je pa bilo nekaj, kjer se mi je zdelo, da lahko povežemo to, kar je v učnem načrtu, to, kar je tudi nenazadnje cilj našega Eduka projekta, medpredmetnih povezav, in potem sem tako nekako razmišljala, da vam ponudim nekaj predlogov, kako morda, seveda vi boste to znali dosti bolje, ker poznate bolj svoje učence in tudi cilje, ki jih morate z njimi doseči, ampak vendarle vse, kar sem pripravila, je nekako sem skušala slediti temu, kar naj bi vi zasledovali oziroma zasledovali, ko poučujete. Tako da v bistvu gre za tematiko izobraževanja žensk, ki je v ospredju tega besedila, ki ga je napisala Marica Nadlišek Bartol. Tako da se mi zdi, da bi lahko morda naredili, lahko je to seveda v obliki nekega projektnega dneva ali kakšne druge aktivnosti, medpredmetno povezovanje na temo ženskega izobraževanja in seveda z njim posledično povezanega tudi ženskega literarnega ustvarjanja. Tako da tukaj sem, moram reči, bila zelo vesela in pozitivno presenečena, da je ta tematika celo v samem učnem načrtu za osnovno šolo, torej to sodi pod obvezno temo Vzpon meščanstva, ki pa ima potem kot dodatek izbirno temo življenje ljudi 19. stoletja, in znotraj te izbirne teme lahko tudi se učenci in učenke seznanijo z ženskim gibanjem, torej z žensko emancipacijo v 19. stoletju. Tako da v tem smislu lahko obravnavamo to čisto pač v okvirih, ki so predpisani, in kako bi morda lahko to uro zastavili. Tukaj pač nekaj predlogov. Morda čisto za začetek, za motivacijski uvod v takšno uro povprašamo učence in učenke, ali sploh poznajo kakšno žensko, kakšno Slovenko, ki je znana iz 19. stoletja. Zdaj morda seveda se kdo spomni koga, morda pa tudi ne, in v tem primeru mogoče bi lahko, to je čisto kratek v bistvu napovednik, skratka 30 sekund, ne bomo
prav veliko si časa s tem vzeli, morda pa vendarle ne, potem se kdo spomni, da je že kdaj slišal za Ivano Kobilco in nenazadnje tudi ta kratek odlomčič iz tega dokumentarnega filma, ki seveda eventuelno se ga lahko pokaže potem tudi kaj več iz njega, malo nas že prestavi tudi v ta čas, torej 19. stoletja, malo vidijo, kakšne so bile takrat obleke, skratka s tem bi lahko začeli, potem pa seveda seznanili na takšen ali drugačen način, ne, učenci in učenke, kaj sploh žensko gibanje je, kako se povezuje s tistim, kar že gotovo tudi znajo, ne, ker narodno gibanje se seznanijo s tem, to je seveda v učnem načrtu in seveda narodno gibanje in žensko gibanje sta povezana, ne, žensko gibanje se priključi narodnemu oziroma narodno nagovarja tudi ženske, naj se mu priključijo. Tako da v tem smislu morda neka oblika za začetek frontalnega pouka z razlago, potem pa seveda nek prehod na konkretno osebo, ki se ji bomo potem na koncu pri slovenščini posvetili in to je Marica Nadlišek Bartol. Marica Nadlišek Bartol je namreč v bistvu osrednja oseba slovenskega ženskega gibanja, urednica prve slovenske revije, Slovenka, skratka oseba, v kateri je tudi nemalo literature in to ne samo v slovenščini, zdaj se pripravlja tudi, oziroma je že pripravljen za izdajo prevod knjige o reviji Slovenka v italijanščini, ta knjiga je že išla v slovenščini, tako da tudi tam recimo bo več gradiva, zelo v kratkem v bistvu na razpolago. Zdaj za naš prostor, najbrž za to raven recimo in tudi interes je gotovo dovolj tudi morda članek na Wikipediji ali pa kje drugje. Skratka, na spletu je dostopnih več člankov o Marici Nadlišek Bartol, tako da tudi morda preko nekega individualnega dela se lahko potem naprej seznanijo z njenim pač pomenom za slovensko zgodovino, za slovensko nenazadnje tudi književnost, ne, ker je bila seveda tudi pisateljica in potem morda preidemo, tukaj pa lahko pripeljemo zdaj to večkulturnost, s tem, ko opozorimo, da je seveda obiskovala učiteljišče v Gorici, pa ta prostor Gorice. In ta prostor Gorice seveda, čeprav morda na prvi pogled, ko smo zdaj pač spremljali, kdo so avtorji, ki so vključeni v berilo, zgleda, kot da je bolj moški prostor, ampak ni, ne, to preprosto pač premalo o tem vemo. V Gorici namreč je takrat delovalo kar nekaj žensk in to v vseh teh govornih okoljih. Tako je recimo v Gorici ustvarjala v tem obdobju Marija Lakroma, to je bila zelo takrat priljubljena, znana pisateljica, v bistvu avstrijska bi lahko rekli. Še bolj pomembna je pa v bistvu novinarka Karolina Lucato. Ona je pa v bistvu kar pomembno zaznamovala žensko gibanje v Italiji, skratka vse skupaj so bile v bistvu izobraženke in za vse najdemo spet na spletu različne članke, še posebej bi tukaj opozorila, za Karolino Lucato sem vzela iz tega vira, da je ona, pa tudi Marija Lakroma, obe sta predstavljeni v furlanskem slovarju, v bistvu neke vrste enciklopediji, ne, tako da to so avtorice, ki so v tistem času tudi bile sodobnice, so v tem prostoru ustvarjale. Za slovenski prostor pa morda malo kasneje, če poiščemo eno izobraženko, ker pač Marica Nadlišek Bartol ni seveda potem več živela v Gorici, se je vrnila v Trst in njegovo okolico, pa bi to lahko bila recimo že omenjena Ljubka Šorli, ne, tako da lahko recimo v tem prostoru tudi seznanimo učence in učenke z osebami, ki so potem nekako to, za kar se je pripravljala Marica Nadlišek Bartol v Gorici na učiteljišču, torej za izobraženko, tudi dejansko že takrat, ali pa v primeru Ljubke Šorli malce kasneje, ne, uresničevale v bistvu v svojem življenju. Potem morda lahko pa samo tematiko ženskega izobraževanja, ki ni tako zelo seveda fokusirana v tem sklopu
pač zgodovinskem, kjer je le poudarek, sicer seveda v okviru ženskega gibanja ena izmed najpomembnejših zahtev ženskega gibanja je bila zahteva po izobrazbi, ampak vendarle ne, morda si to pustimo, če pač druge tematike obdelamo. Na področju zgodovine si morda pustimo to za uro angleščine in morda tam začnemo spet z enim takšnim simpatičnim videom, čisto kratkim. Skratka, morda lahko s tem sprožimo nek pogovor na temo, zakaj sploh takšen video najdemo na spletu, ker pač verjetno našim učencem in učenkam se zdi to vse zelo samoumevno, da hodijo v šolo, da pač so vsi tukaj skupaj zbrani, ampak lahko jih opozorimo, da ravno takšni videi sporočajo, da vse povsod to ni tako in da morda tudi pri nas ni bilo vedno tako. Tukaj zdaj seveda je tisto predznanje, ki ga morda prinesejo iz zgodovine, ure zgodovine jih že lahko malce tudi pripravi recimo k nekemu boljšemu dojemanju te tematike, potem pa seveda recimo z nekim pač besedilom, jaz sem vzela en pač tekst z Wikipedije, seveda bi gotovo vaša kolegica ali kolega tukaj lahko povedal, ali je dovolj primerno, lahko se seveda poišče kakšno drugo, lahko se bolj popreprosti to besedilo ali pa pač nekaj podobnega uporabi, kjer recimo hkrati spoznajo besedišče, ki je v učnem načrtu seveda, pač ta besedišče v zvezi z šolanjem, s predmeti, s poklici, vse to seveda morajo usvojiti v tem obdobju, hkrati pa preko tega spoznajo še nekako razširijo. Vse to besedišče v bistvu uporabijo tudi v navezavi na problematiko ženskega izobraževanja. Skratka, to je lahko pogovor, gotovo tukaj sem prepričana, bi bilo možno zelo veliko različnih pristopov k temu besedišču, kako ga obdelati, kako ga utrditi in seveda potem hkrati pridobiti, kot rečeno, še neko znanje, ki je tudi do neke mere zgodovinsko. No in potem tako opremljeni se mi zdi, da s tem znanjem bi pa morda potem lažje, ne bi bilo potrebno več pri pouku slovenščine, ki vendarle kakorkoli, njegov cilj ni zdaj pač, da osvojijo neko zgodovinsko znanje, ampak da se z besedilom bolj ukvarjajo kot z literarnim besedilom, ne pa kar z nekim besedilom, čeprav tudi to je seveda mogoče, ampak tukaj imamo vendarle literarno besedilo in seveda na ta način bi potem lahko zasledovali iz te točke naprej v bistvu cilje, ki so pač cilji, ki jih tudi predpisuje naš učni načrt, skratka, da nekako razvijajo recepcijsko možnost ob prebiranju tega besedila, potem razumevanje besedila, zato ker gre, kot bomo videli, za besedilo, ki je v bistvu kar nekaj časa že staro, torej v njem je kar nekaj podatkov, ki morda vendarle so že precej tuji učencem in učenkam. Potem seveda povezovanje prostora, ki je znan,
pa vendarle prostora, ki je pa v tem literarnem delu v nekem drugem obdobju prikazan, ima morda neke druge značilnosti, ki jih poznamo danes, in potem nenazadnje tudi seveda, da spoznajo osebo, pisateljico iz slovenske literarne zgodovine, kar je nenazadnje tudi cilj, ne, pouka slovenščine, da se seznanijo z posameznimi obdobji in tudi seveda zelo smiselno avtoricami, ne, kajti tega v berilih, vsaj v tem zadnjem triletju, gotovo ni korektno predstavljeno, ne. V tem obdobju so ustvarjale tudi že seveda ženske moderne, pa tudi malo prej, in niso prisotne v takšni meri, kot bi bilo prav. Potem pa seveda preko dela z besedilom, preko osebe, ne, imamo seveda to prvoosebno pripovedovalko, pa cel ta kompleks literarne osebe, ne, se k temu problemu pač lahko tematiki na različne načine pristopi. Tudi preko, recimo, v besedilu je izpostavljeno, da jo pripelje oče v Gorico, kako je njihovo družinsko življenje potekalo, ne, kako so govorili v družini slovensko, da je to družina izobražencev. Skratka, to socialni položaj, ki naj bi ga seveda učenci v tem obdobju že bili sposobni prepoznati, tako se pričakuje naš učni načrt, je mogoče iz tega besedila na osnovi literarne besede tudi razbrati in potem seveda tudi recimo opredeliti tematiko, ne, v tem besedilu je recimo domovinska tematika, socialna tematika, skratka te čisto pač določitve, potem neko delo, ne, literarno z besedilom. Tako da tukaj bi morda lahko kot neko motivacijski uvod pa zdaj res uporabili Gorico, mogoče te razglednice, te so dostopne, ne, spet na spletu, na Wikipediji, lahko jih uporabimo, imajo vse tiste licence, da nas noben ne bo preganjal, če jih vzamemo. In recimo ob teh starejših, ne, kako recimo izgleda danes ta prostor, kako je izgledal nekoč, je lahko tudi recimo nek pogovor. In potem morda tako pripravljeni, pa potem smo že na to besedilo in sledi neko pač branje, lahko je to tiho, lahko je to glasno branje, kakor se pač odločimo. In potem sem pripravila, ne, še tudi, to je tudi v berilu seveda ta didaktični instrumentarij, vprašanja, s katerimi pač učenci in učenke lahko poglobijo svoje znanje, skratka ta vprašanja, ki so za poglabljanje razumevanja, preverjanje, ali so sploh ta nekoliko, kot rečeno, že arhaičen tekst razumeli, ali so razumeli tudi nenazadnje ta imena, ne, katera so jim znana, recimo ona omenja Frana Levstika, to najbrž poznajo, ne, kakšno drugo pa gotovo, kot je, ne vem, Kleinmeier, ne, avtor zgodovine literarne, pa seveda gotovo ni, ne, tako da tudi to nenazadnje se nekako razloži. Potem seveda tukaj lahko spet imamo, ne, neko prenos znanja, v tem besedilu se uporablja, Marica Nadlišek uporablja besede, kot je tabor, narodni buditelj, ne, torej to pa je besedišče, ki ga recimo pri pouku zgodovine, če ne drugje, v okviru te teme, ne, 19. stoletja narodnega gibanja gotovo tudi že poznajo. Potem morda, ne, tudi malce že tematizira se položaj slovenščine, zato ker ona v tem besedilu govori o tem, kako v bistvu je bila presenečena, da so tam profesorji govorili slovensko, ker je prej vedno mislila, ker pač v Trstu so govorili slovensko le doma, da je to neki jezik bolj preprostih ljudi, ne, zdaj pa seveda odkriva, da zelo pomembni ljudje ponosno govorijo slovensko, skratka ta položaj slovenščine se tudi lahko malce tematizira. In potem seveda ta njen čisto osebni dogodek, ko v bistvu že piše o tem, da je začela pesniti, kako je želela, da profesor slovenščine vidi, ne, njene pesmi, hkrati pa tudi opisuje, kako je sploh takrat pouk slovenščine potekal, ne, tako da tudi tukaj morda kakšna taka primerjava, ne, kako so se takrat učili slovenščino, kako se učimo slovenščino danes, ni
ni čisto zgrešena. No in potem seveda z vsem tem predznanjem, ki so ga pridobili, ne, tako pri pouku zgodovine kot pri pouku angleščine, pa morda potem lahko malce poskusijo, seveda kdo bolj, kdo manj, ne, razmisliti tudi v tem smislu, ali je res to, da je imela možnost, da jo je oče podprl v tem, da gre na učiteljišče, ali je to odprlo neka nova obzorja, ne, kot je tudi v tem videu pokazano, ali je to omogočilo, da je uresničila neke želje, ki jih sicer, če ne bi bilo v Gorici učiteljišča, če je oče ne bi dovolil oziroma spodbujal celo k temu, da gre na učiteljišče, če jih ne bi mogla. Potem pa seveda en tak kreativen pristop še k temu je pa seveda tudi to, da učenci lahko napišejo in učenke kakšen spis, kjer pa recimo neke svoje doživljaje, ker pač to besedilo opisuje, ne, kako je pač morala ona deklamirati in recitirati in kako seveda, če se ni izkazala, se ni dobro počutila. Ali so tudi oni neke take dogodke, kakorkoli kdaj že doživeli, prijetnega, neprijetnega, skratka, to neko poustvarjanje potem, ne, po delu z besedilom gotovo omogoča. Lahko pa seveda tudi se to prenese še na kakšne druge predmete, tudi nenazadnje izdelava kakšnega takega, ne, videa, morda za kakšne zelo zainteresirane, zelo nadarjene, ni prevelik zalogaj, ne, se to danes ni več tako težko narediti. Tako da to so recimo možnosti povezovanja medpredmetnega, seveda pa če ostanemo znotraj tega našega berila, gotovo lahko potem nadaljujemo to debato, da je pač Marica Nadlišek bila res ena izmed prvih slovenskih pisateljic, sledilo pa jih je seveda veliko in ena izmed njih se spet lahko vrnemo k Ljubki Šorli, ki je v tem berilu, ne, je bila prav ona in kako je pa recimo ona potem pesnila in vzamemo seveda ta sklop in nadaljujemo v bistvu s tem sklopom, če imamo čas in možnosti, kjer je pa njena pesem o Gorici, skratka, da imamo še en pogled, ne, zdaj drugačen na Gorico kot pri Marici Nadlišek, Bartol, skratka, možne so potem tudi še seveda naprej različne izpeljave in predvsem navezave, ne, na to sicer kratko besedilo, ki zdaj seveda nima nekih zelo velikih možnosti, ne, iskanja ne vem kakšnih kategorij literarno-vednih, ima pa pač ta potencial nekega sporočila, ki mislim, da ga je tudi zelo pomembno, ne, posredovati, da seveda s tem tudi tematiziramo problem enakopravnosti, nenazadnje enakih možnosti, ne, ki pač pri nas na tem nivoju pravzaprav niso problematične, ne, ker vemo, da pač normalno seveda deklice in dečki hodijo v šolo, ampak kje se pa to vendarle potem začne spreminjati, skratka neko senzibilizacijo tudi za druge prostore, ne, nenazadnje mene zelo vedno zaboli, ne, ko rečejo ženske, saj je vse v redu, ne, rečem v redu, ne, mogoče pri nas pa tudi ni, ampak pomislite malo drugam, ne, kakšnih razmerah živijo ženske in seveda tudi moški še kje drugje, torej ne se omejevati tako enostavno samo na naš prostor. Tako da, če jih mogoče tudi zato ozavestimo preko tega besedila za te problematike neenakosti, je tudi to recimo ena izmed možnosti nadgradnje. Sicer je to besedilo odlomek iz daljšega besedila Marice Nadlišek Bartol iz mojega življenja, to so v bistvu njeni spomini, ki jih je zapisala, potem pa jih je seveda njen sin Vladimir Bartol že po njeni smrti objavil v Tržaških razgledih. Vanj je nekoliko samovoljno posegal, ne, marsikaj, kar se mu je zdelo, da ni tako primerno za objavo, pač preprosto izpustil, ampak vendarle, ne, so neko zanimivo pričevanje tega časa in nenazadnje ene zgodbe življenjske slovenske izobraženke, predvsem seveda v tem prostoru večkulturnosti. Tako da to se mi zdi, na ta način bi morda to besedilo lahko tudi
pač v slovenskih šolah, v italijanskih, v furlanskem prostoru, pa seveda morda s poudarkom, ne, še na te njihove intelektualke, predvsem na Carolino Lucato, ki seveda enako omogoča njeno življenje, njeno delovanje, tudi seveda navezave na ta problem. Nenazadnje je Carolina Lucato tudi pokopana, ne, na pokopališču v Rožni dolini, tako da tudi tukaj vedno najdemo, ne, ko začnemo, se ta mreža sestavlja in vedno bomo našli neke povezave med njimi. Tako da, kot rečeno, to je nek tak predlog, jaz sem prepričana, da to so samo izhodišča, če se boste slučajno uspeli s tem ukvarjati, gotovo boste to še dosti boljše nadgradile, ampak recimo, ne, tudi ne glede na to, da je slovenski učni načrt precej omejujoč, pa vendar, ne, se mislim, da najdejo možnosti, da vključimo tudi ta besedila pač v delo ustvarjanje z učenci in učenkami.